Jeden od bývších známych poslancov SDS, a gospod Chvalica, je na spletnej strani rekel, zdaj bodo nekateri sveda vse naredili, da bodo svojega Boga Janšo obranili. Za me gospod Janša ni Bog, ker če bi bil on Bog, bolj jaz nisem kristijan. Gospod Janša je pač nekdo, ki seveda da spremljamo iz najbolj dramatičnih časov osamosvojitve in nekateri bodo danes rekli, ja, zato, če je tam sodeloval in če je tam imel res ključno vlogo, še ne pomeni, da ima večne zasluge. Zdaj, če smo malo nesramni, lahko rečemo, borci imajo večne zasluge, tudi če se niso bojevali, ker zdaj že so že njihovi vnuki na vrsti za penzione, Janez Janša in drugi osamosvojitelji pa ne smejo imeti dobenih zaslug. Ampak to se malo cinično ilustriral ne globlji problem. Globlji problem pa jaz vidim v tem. Gre za dve popolnoma različni, diametralno nasprotni interpretaciji slovenske zgodovine. Ena interpretacija insistira na tem, da smo osamosvojitev, ne vem kako in kdaj, jaz se nikoli v šoli tega nisem učil, začeli že v času Osvobodilne fronte in NOB-ja oziroma revolucije. Če je kdo od vas se v šoli že kdaj kaj takega učil, potem rečemo, ja, pol to drži. Ampak v šoli se tega nismo učili. To so si preprosto zmislili po letu 90, zato, da so skušali svojo interpretacijo zgodovine podaljšati tudi v čas po osamosvojitvi. Tisti, ki se pa s starim sistemom nismo strinjali, se tudi ne strinjamo z njihovo interpretacijo zgodovine. In zato terjamo novo interpretacijo zgodovine pred osamosvojitvijo in še nekaj več. Terjamo, da se sedanjost interpretira iz predpostavk, na katerih smo si ustanovili to državo. Sicer smo to državo ustanavljali za mal. In po mojem globokem prepričanju je Janez Janša še eden od redkih preostalih živih v političnem smislu, živih politikov, ki se temu konstantno upira. Dokaz za to so vse proslave. Dokaz za to je himna. Dokaz za to so tako imenovani ideološki boji, ki jih zmeraj pripisujejo njemu ali pa tistim, ki zagovarjamo, da je potrebno zgodovino na novo interpretirati skozi človekove pravice, skozi demokratične procese, skozi pluralne procese in skozi to optiko, v kateri mi danes živimo na način, da znamo s kriterijem človekovih pravic presoditi, kakšne krivice so se dogajale v enem, drugem ali tretjem sistemu, ne glede na to, v katerem časovnem dobi se je to dogajalo. Torej, kontinuiteta in diskontinuiteta sta zame eden izmed simbolov, ki se veže ta trenutek tudi na osebo Janeza Janše in zato, če pogledamo, Pučnik je mrtev, Oman je v svojih letih, Peterleta se je, neče sam tudi to malo ilustriram, Peterleta se je skoraj eno leto delalo za predsednika države, potem pa se ga je v zadnjem trenutku sesulo in se ga odposlalo v Evropo, tako da toliko nima več dobenega resnega vpliva na aktualno slovensko politiko. Torej njega tudi praktično ni tu. Podobniki so tudi šli iz politike ven. Ja, edini, ki še je ostal iz te garniture, je Janez Janša. In zato sem zadnjič v Slovengradcu rekel, da predstavlja steber osamosvojitve v tem smislu diskontinuitete do preteklega sistema. In če ta steber pade, to pa ne pomeni, če pade samo Janez Janša, ampak če mi pristanemo na to, da se bo zgodovina naprej interpretirala skozi prizmo revolucionarjev, ki so seveda temu narodu naredili
Великого Ря, і та революціонарний дух се скуша на ново увеляти туди в седанності, потім сведа гремо зопет наспроти нові братоморні війни. І тему те поті є треба набити конець. Вендар не можемо набити конця на та начин, да туди не доволимо по демократичній поті ізволені владі, da na demokratičen način tudi pripelje svoj mandat do konca. In zdaj smo pri problemu tudi korupcijske komisije, oziroma, ja, ne bo še, da rečemo kar korupcijska komisija, po vsem tem, kar vemo. Njena moralna verodostojnost, jaz bom govoril z tega vedika, njena moralna verodostojnost je nula koma Jozef. Zaradi tega, ker niso znali izračunati stvari in ker so tudi v pravnem smislu naredili nekaj pomembnih napak oziroma celo kršili človekove pravice. Če bi jaz bil na njihove mesto, bi svojo integriteto zavaroval ne 100%, 1000%, da mi ni hodič ne bi mogel najti lukne, na osnovi katere sem recimo skušal spraviti z oblasti predsednika vlade. Ne, oni so si dovolili praktično pravni in ekonomski švicarski sir. In zdaj je ta švicarski sir odloča o tem, kakšna bo usoda te države v naslednjih mesecih. In mislim, da je prav na tej točki treba tudi reči odločen ne. Pa ne samo zato, ker gre za Janša, ampak ker gre za državo.